turističko, na objektu za statistiko. In se pravzaprav v svoji tudi raziskovalni temi ukvarja z standardi prevajanja. Dobar dan. Ko gre za široko temo, jaz bi najprej navedla posebnost značilnosti prevajanja češke literature v slovenščino in potem bi se osredotočila na drugo polovico 20. stoletja in na enem prevajalskem delu prevajalke Zdenke Škerlje, vam bi spet poudarila neke posebnosti prevajanja češke književnosti v slovenščino. Sigurno je posebnost, da kulturno sodelovanje med Čehi in Slovenci je nastalo že v 14. stoletju in od srednjega veka do danes se neprekinjeno nadaljuje. Za razliko od gospodarskega ali političnega sodelovanja na kulturnem področju je bilo to sodelovanje brez nekih prekinitev. Seveda, vrhunec je bil v obdobju narodnega preporoda in na prelomu 19. in 20. stoletja. Potem prihaja generacija erudiranih, izobraženih prevajalcev, ki so se najprej izobraževali na Dunaju in potem v Pragi. V 20. stoletju se sicer svetovna vojna naredi eno prekinitev, ampak v obdobju po drugi svetovni vojni se spet nadaljujejo kulturni odnosi, čeprav je politična, so na političnem področju pride do nekih razkolov in nesoglasij. Druga posebnost bi bila, da to sodelovanje je bolj izrazito na področju literature kot na področju gledališča ali likovne umetnosti ali pri glasbi. Tam bolj govorimo o vplivu češke umetnosti na slovensko, medtem ko v literaturi gre res za medsebojno sodelovanje, prevajanje slovenske literature v češtino in češke literature v slovenščino. Kot eno zanimivost bi tudi navedla, da prvi prevod češke književnosti v slovenščino izide že leta 1850. Franz Lustig prevaja Karel Dvorski Rokopis, medtem ko prvi slovenski knjižni prevod v češčino izide 30 let kasneje, leta 1882 izide prevod Prešernovih pesmi. Če primerjamo s obdobjem danes, je to čisto drugače. V slovenščino se prevaja manj češke književnosti kot slovenske književnosti v češčino. Naprimer, mi smo izdali češko antologijo češke poezije lani in prejšnja antologija je izšla leta 1911. Medtem ko v češčini je izšlo po drugi svetovni vojni 10 antologij slovenske poezije. Ja. In primerno vstup do tega, da tretja posebnost je to, da ne gre za sodelovanje na podlagi nekih širše zastavljenih koncepcij ali konceptov, ampak bolj za aktivnost nekih posameznikov. Aktivnost in navdušenje nekih posameznikov, ki ste omenjali František Bernhard, Otto Berkopec. Torej, tudi zaradi tega sem se osredotočila na eno prevajalsko posebnost in to je Zdenka Škerl-Jerman, ki je delovala v tem obdobju po drugi svetovni vojni. Svoj prvi prevod, revijalni, je izdala leta 1958 in zadnji prevod leta 2007. Izbrala sem jo zato, ker se mi tudi z njih zdi značilna njena karakteristika je bila značilna, ker ni študirala bohemistike, ni študirala češčine, ampak je študirala slavistiko, ker skupno za prevajalce, ki prevajajo iz češčine v slovenščino in tudi obratno. Prevajala je z več slovanskih jezikov, ne samo iz češčine, ampak tudi iz slovaščine, polščine, ruščine. Njen odnos do češčine je bil bolj
osobní odnos, ona má české koreny, není jedna máma, Ružena Škel je Čechyňa, kdy se poručila Slovencem, je tu i autorica prvega češko-slovenskega i slovensko-češkega slovára, kdy je ještě v leta 76 i 81 i vypoudala, da do zdar je to jediný větší češko-slovenský slovensko-češký slovár, kdy ga švedno moramo uporádat. In to je tudi značilno, da vedno ta prevarska osebnost ima nek osebni odnos do češtine, nek osebni kontakt, neko navdušenje. Ja, to bi bili tri neke značilnosti, ki jih ponavadi najdemo pri vseh prevarancih. V tem obdobju po drugi svetovni vojni je prevajalo več osebnosti, najbolj znana je seveda Nives Vidrik, ki je v tem obdobju izdala 40 prevodov. Sem že zabila povedala, da sem se osredotočila na knjižne izdane prevode proze, da bi omegla to temo. Na drugem mestu je Zdenka Škerbjerna, ki je izdala 13 prevodov v tem obdobju. Potem je Jaroslav Skrušni, ki je skoraj da ekskluzivni prevajalec del Milana Kundere. Ta je izdala 10 romanov in skoraj ste izdobila prevodi Milana Kundere, tudi iz francoščine in iz češčine. On je njegov ekskluzivni prevajalec in prevaja z obeh jezikov po Kunderovi emigraciji v Francijo. Potem je predstavnica mlajše generacije Tatjana Jamnik, ki je izdala 8 prevodov sodobne češke proze. In potem sedmimi prevodi sledita Viktor Smolej, ki je tudi glavni prevajalec iz slovaščine, ampak je 7 knjig, 7 knjižnih proz je prevedel iz češtine in Dušan Baran. Ostali prevajalci so prevajalci starejše generacije in so v tem obdobju izdali prevedli manj kot 6 knjig. In to je Božidar Borko, Oton Berkopec, Fran Bradač, Vekoslav Špindler. Ostali prevajalci prevajajo bolj objavljajo knjižno, ali pa prevajajo mladinsko in otroško književnost, ki se niso prezentirali v tem članku. Za Zdenko Škerbjerman bi se osredotočila na dve točki in to na katerem obdobju je ona prevajala in izdajala knjige. Začela je izdajati knjige v 60-ih letih, to pomeni o obdobju, ko je na češkem in tudi v Sloveniji, pa zlasti na češkem, je to obdobje obnavljanja odnosov med Češko-Slovaško in Jugoslavijo. Torej je to obdobje bolj odprto za prevajanje, za spet izdajanje knjig. Potem je nadaljevala svojo prevajalsko kariero tudi v 70-ih letih. To je obdobje tako imenovane normalizacije na češkem in značilno za to obdobje je zelo stroga cenzura, zostritev teh nekih političnih odnosov. Torej ni to obdobje, kot bi rekla, odprto za neko medsebojno sodelovanje, izdajanje knjig in zlasti teh kvalitetnih knjig. So drugi kriteriji prihajajo, ne pa kvaliteta del. V 80-ih letih je tudi prevajala in v obdobju po letu 89, to pomeni po žametni revoluciji, ko imajo prevajalci največ možnosti proste izbire knjig in ni več nekih političnih omejitev, je Zdenka Škerbjerman izdala samo eno knjigo. In tukaj je najbolj aktivna prevajalka Nives Vidrik v tem obdobju, ali mlajša generacija Tatjana Jamnik. Jaz sem se osredotočila na izbor knjig, katere je prevedla Zdenka Škerbjerman. Prevedla je torej 13 knjig proze, romanov in kratke proze. In ne bom jih zdaj naštevala, to je vse v članku. Sem je poudarila, da vseh 13 knjig, 11 od teh 13 knjig so zelo kvalitetna dela češke književnosti, ki spadajo v kanon češke književnosti,
ali če ni izbrana to najbolj značilno delo za kakega avtorja, gre za delo, ki predstavlja vsaj njegovo neko razvojno fazo njegovega pisanja. In so to dela dostopna slovenskemu bralcu. Ni izbirala nekih dnevniških zapisov ali nekaj takega, čeprav gre za pomembna dela, ki ne bi bila dostopna, razumljiva slovenskemu bralcu zaradi manjkanja teh informacij iz češkega okolja. Samo dve knjigi sta prevoda zelo marginalnega avtorja, komunističnega, in ne razumem, zakaj jih je ona izbrala, ker drugače ostalo v njenem prevalskem okusu je odličen. Vseeno pa bi povedala, da bi bilo zelo zanimivo narediti neko jezikovno analizo njenih prevodov, ker ko sem pripravljala ta članek, skoraj ni nobenih informacij o njenih prevodih, ne najde se nič. Torej mislim, da bi to bilo še zanimivo raziskovati to jezikovno področje njenih prevodov. Hvala vam za misli. Hvala. No, tam, ten sem stik pred češko literaturo in neko zanimanje in orientacijo slovenskega kulturnega prostora je vsekakor zelo zanimivo in kaže nekaj nekje na neko obojstransko zanimanje, ne? Če smo predvideli, da imamo tam imen udeljavnega prevajalca za slovensko književnost in tu imamo, smo vedno zato take renomirane prevajalce, ki so nekako se večino svojega opusa vezali na češki jezik in češko literaturo. No, tu bi bilo seveda tudi zanimivo vprašanje, kako se je v 70-ih letih z Češka 70-ih, se pravi pred padcem železne zavese srečevala češka ta disidentska literatura z uradno češko na slovenskem. Ne? To je zanimivo, ker bi se tudi do par zadnjih srečanj prišlo, so prišli češki pisatelji iz uradnega društva in potem iz emigracije, pa so polemizirali blizu Vilenici ali pa v Ljubljani. Poleg tega se mi zdi, ima ta slovensko-češki odnos trojno srečo. Prvič, da imamo renomirane prevajalce, tu in vezani na slavistiko, na češki jezik, da je tu recimo taka prevajalka, kot njim besedi, ki pokriva širši krog generacij, od starejše Hrabala do te srednje uveljavljene. Ne? In tretja sreča, da imamo tu še mlajšo kolegico, ki jo zanimajo tisti, ki so zelo tvorni, pomembni za nas in se bo z njimi očitno ukvarjali. Tako da je to to za nas dragoceno, da se nekdo s tem tisti, ki ukvarja. Torej, vidite, tu je nek zaklad, ki ga nihče do njega ne pride in ne pokaže. Zdaj bi pa se zahvalil Jani in bi v okviru tega prostora prosil kolega Mateja Šekija, da bi predstavil to razmerje, da se ne bude že slovensko literaturo. Ja, najlepša hvala za besedo gospodu predstojniku. Kot je bilo že povedano, bom jaz kratko predstavil ljudiško-slovensko književnost polovice 20. stoletja in seveda njeno prevajanje oziroma ne prevajanje v slovenščino. Zdaj, če nakratko povem, kot ljudiško-slovensko književnost za nas razumemo književnost pisano v gornji in donji ljudiški srbščini, da se bo to mogoče malo bolj jasno, si bomo pogledali, kje to je, a ne, Mežica je nekako med Berlinom in Dresdnom, med Poljsko današnjo po predstavitvi mej in Češko, to je ta zgodnja Lužica, središčemu Budišinu, ta pa donja Lužica, središčemu Hiršebuzu. In od druge polovice 20. stoletja lahko rečemo, da je to književnost tudi, ki je pisana v nemščini. Če jo na kratko opredelimo, po teoriji literarnih regij Janka Kosa lahko rečemo, da gre za neko obrobno, pod navednicami, ja ne, srednjeevropsko književnost, za katero je z diahronega vidika značilno, kot pravi Kos, zamudništvo obdobno smernega razvoja, skratka imamo neke srednjeveške romantične književnosti, začne se tam
nekaj v razsvetljenstvu, zelo velika moč romantike in potem seveda odsotnost moderne in potem v 20. stoletju šele nekako dohiti ostale književnosti. Sinhrono gledano pa seveda predvsem redukcija neke strukture z vrsti in vrst. Ne? In zelo močna osrednost lirike, šipka, v bistvu proza in dramatika. Poleg tega jo opredeljujemo lahko tudi kot manjšinsko književnost, namreč kot književnost jezikovne manjšine, ostale, ki ostaja v bistvu manjšinska književnost. Ostale srednjeevropske literature tega obrobnega tipa, kot slovenska, slovaška, litovska, latvijska, po drugi vojni oziroma že prej, niso več manjšinske, pa ostajajo. Torej, književnost jezikovne manjšine, recimo za ljudiške Srbe se danes izreka okrog 60 tisoč ljudi. Tako da nekateri govorijo o taki mali književnosti, to pomeni, kar se seveda analizuje predvsem na število objavljenih del, ne pa toliko na kakovost, kvaliteto. Za eno tako primerjavo vseh romanov na primer tej književnosti je okrog 40. Zdaj, če se nekako osredotočim na 20. stoletje, lahko rečem, oziroma drugo vico 20. stoletja, lahko rečem, da so pomembni predvsem ti dogodki, ne, ki so se zgodili po drugi svetovni vojni. Leta 47 je s tem srbskim zakonjem dejansko ružiščina, ki je bila v času Vajmarske republike preganjena, seveda kot jezik v javnosti, podobno kot se dogaja tudi pri nas slovenščino, dejansko postane ob nemščini uradni jezik na dvojezičnem ružiško-srbsko-nemškem ozemlju. Pridejo šole, urade in tako naprej. Leta 49 dobijo svojo prvo državno, tudi ljudske knjige, od leta 58 naprej pa dejansko imajo svojo založbo, ki izda večino, če ne vsa literarna dela, ki so izšla. Zdaj, prej smo slišali, da je Viktor Smolja izdelal nek seznam del, ki bi lahko prevedli, ki naj bi bili prevedli takrat iz slovaščine in slovenščino. Nekaj podobnega, čeprav ne ravno seznam, sem skušal tudi sam povzeti po literarnih zgodovinah, ki jih imajo, ne? To imajo kar precej obdelano, v bistvu do leta 2000 in še čez. Tako da bi samo izpostavil recimo vidne avtorje. Ne? Torej, starosta ljudsko-srbske književnosti je zagotovo Jurij Brezan, ki je bil aktiven na vseh področjih, poeziji, prozi, romane, pisal, drame in tako naprej. Po drugi vojni seveda, predvsem v službi neke politične agitacije, kasneje pa seveda se oddali od tega modela. No, v literaturi, torej pri liriki je po vojni nadaljevala svoje delo tudi Nina Vitkovc iz Dolnje Lužice, ki pa nekako ni šla v to smer, skratka nekako proti toka. Ne. Sodobni avtori, Kito Lorenc, Benedikt Dirlih in Ruža Domaščina, so tudi znani, kot bomo delili v slovenskih prevodih, vsaj vzorčno. Zdaj pri prozi Brezan, njegova romana Kravat in Kravat druga knjiga veljata za najboljši deli, torej najboljša romana v tej književnosti. Po drugi vojni je pisala tudi Marija Mojinkova, ki se, za razliko od Brezana, ki je najbolj pisal romane, torej socialno-realistične romane, dejansko ni pritožila temu toku in je bolj lirska. Zelo znali njen roman, Dni udaljenje, Dnevi v daljavi, ki je precej tak, pač na autobiografski in precej liričan. Najboljša prozaista, po mnenju literarnih znanstvenikov, sta Juri Koh in pa Angela Stahova. Ena specifika sedanje proze je ta, da v bistvu po letu 2000 oziroma v tem novejšem času skoraj da nimamo romana, ampak v bistvu kratko prozo večinoma, ki piše v ženske, taka precej lirična izpravljena, tu imate nekaj avtoric, ki so tudi vzročno prevedene v slovenščino. Zdaj, ena taka pomoč pri pregledu proze, lirike in dramatike so tudi antologije. Lirika se izdaja v knjižni zbirki Srbska poezija od leta
73 naprej, imamo nekako 59 pesmi predstavljenih. Potem proza se izdaja vzorčno v antologijah, tudi mislim, da kot 15 v obeh jezikih. In dramatika v najnovejši srpska Đivova zbirka, kjer je do zdaj šlo 90 zvezkov. Če se potem gremo od tega, pač kar tam je, do odnosa slovenske kulture do te književnosti, lahko rečem, da neke strategije slovenska kultura pri prevajanju te književnosti v slovenščino nima. Da so prevodi bolj imamo občasni, nesistematični, zelo vzorčni. Zdaj, tle imate pač nekaj avtorjev, ki so prevedeni z enim fragmentom, tako rekoč. Klasiki, kot so Zejler, Čišinski, če to zdaj transponiram v slovenske razmere, recimo vodnik Preširen oziroma malo boljši vodnik pa Preširen. Vitkovičeva že omenjena Brezen, pesniki, a ne? In nekaj je potem pravljic, kot vidite, dve knjigi zastopata in pa nekaj je prispevala precej tudi Vidnica, kjer so bili predstavljeni vsi, tudi trije vidnejši sodobni pesniki. To ni samo to značilno za to prevajanje, skratka, da je bolj ali manj občasno in priložnostno, revijalno, ampak tudi to, da dejansko se večino prevaja preko nemščine, ne? Da nimamo nekih prevodov iz originala, vsaj večini ne. Zdaj, zakaj je to lahko problem pri v bistvu predstavništvu prevoda kot v bistvu no, kar je prej bilo rečeno kot predstavnik jezikovnega prostora, kjer nastaja. Od druge prvice 20. stoletja precej ljudsko-slovanskih avtorjev piše dvojezično. Ampak kot je Jurij Brezan sam nam nekoč predaval na to tematiko, je rekel, da v bistvu pišejo teksta usporedno. Skratka, on piše lužiški, je pisal, ne, lužiški tekst in pa nemški tekst usporedno, pričemer teksta nista enaka. Skratka, za domačo publiko, če hoče, piše na en način, medtem ko za recimo nemški prostor na drug način, kar se ponekod kaže tudi v že samih naslovih. Isti roman, recimo Brezana, imate recimo to trilogijo romanov o Janušu, imate Šuler, torej Šolar proti der Gymnasiast, torej vidite razliko, ne? Ali pa učne leta, skratka učna leta, ne? Oziroma semester verlorene Zeit, torej semester izgubljenega časa. Zdrave leta, skratka zrela leta proti menasjare, ne? Torej moška leta. Torej vidite, v bistvu že samo po naslovi vidimo, da gre v bistvu za dva različna teksta. Ne? Zdaj, če se vrnem na Viljenico, 95, kjer je prikazana Ruža domaščina, ista pesem, ki jo je napisala v obeh jezikih, ima v vsakem jeziku drugem slovu. Lužiško je desobujni konča, preko se bojni končajo, in podobno besedilo je potem v nemščini kot imavenih frakte, ki je seveda bila prevedena v slovenščino, kar mi da jo slovenska kultura pozna samo preko nemškega prevoda. Mi imamo samo prevod iz nemščine, ne pa tudi originalnega prevoda. Seveda, to, če se prevaja tudi iz nemščine, ni nič slabega, ne? Potem se pa moramo zvedeti, da je potem v bistvu to neke vrste del, bomo rekli, nemške literature, nek podaljšek nemške literature, in da bi kot del slovanskih literatur, zahodnoslovanskih literatur, bilo smiselno, da potem prevajamo tudi iz originala, ne? Da to počnemo slovenski, recimo. Ne? Zdaj, zakaj v bistvu prevajati iz originala? Torej, prvič, zato, da imamo jasno to kulturo podano skozi prizmo jezika samega njenih nosilcev, torej, če hočete, a ne? In drugič, kar je pač lužiška slovščina slovanski jezik in je seveda zelo podobno drugim slovanskim jezikom in slovenščini in tu seveda z razumevanjem, bom rekel, imamo kakšnih večjih težav. Zaključil bi pa z enim primerom, da vse slišite, kako ta jezik zveni, enega pesnika,
Jurijan Kješke. Torej, če zopet povem slovensko metaforo, torej, bi lahko rekel, ko so Milova duša s Kajuhovo usodo, padel je v Jugoslaviji, kot vidite, druga svetovna vojna, zelo mlad, je pa tak začetnik, če hočete vidi, še predstavnik njihovega modernizma, na katerega se meta besedilno sklicuje kar celih teranih del. V zborniku Viljenica 1988. leta, kjer so objavljeni prevodi iz nemščine, Benedikta Derliha, imam tudi pesem, torej pesnik Juris Kirška definira fašizem leta 1937, to seveda se nanaša njeno zelo znano njegovo pesem. Jaz je pa tu prebral eno podobno, oziroma neko poetiko njegovo, ki je tudi zelo pogosto metabesedilno obdelana. To je zeleni Z, torej zeleni Z, nekaj vrste pesem, črki Z. Zdaj tu imate filološki prevod, moj slab prevod, ne, ker pač nisem prevajalec, do besede v slovenščini, da lahko sledite pod napisom, jaz je pa to prebral, bom skušal prebrati pač v originalu, čeprav pač nisem ne rejni govorec, ne nekakšen ne, talent za ta jezik. Zeleni Z. Bjes erotijskih misličkov v duši, minjacih starostčov, ja tebi imel ću ljubovah, pisniko Zed. Štož za tome? Zelenošč, drastu modih brezov, zelenošč udnih ubinov, crkvinskih vežov, zelenošč krajov, željnje njeviđanih rjanoščov. Njebje sa hrenje, tam zelenošč rajska, večne su žurli. Čiše se izvinči, zelena rjanošč, zelen Zed. Hvala za pozornost. Hvala, Jelko Mateju, to je često razglavno njegove interpretacije, ali ste pismo malo redko priložno, da slišimo družinsko-srpsko poezijo. In seveda, tudi je zdaj to, kar se nam postavljajo razmerja med to literaturo, ki je tudi za nas mala literatura in v primerjavi z nami. In je torej vprašanje, kakšna je sploh priložnost in motivacija, da jo srečamo. Vemo, da je parkrat prišla malo v zavest v zvezi, ne vem, z zgodovinskimi dogodki, z večjimi pretresi Evrope in tako se spomnim na takšne brate. Tako da je tudi zanimivo to, da se tam pojavijo 80-ih letih na Viljenici, se pravi, da jih imamo nekaj zanimivane in da je recimo tam nek tisti komisijal odbor, ki izbira vabi avtorje, to nekako čutim, zakaj je potrebno, da ohranimo tudi stik po tej, v okviru te mednarodne literarnega festivala. Torej zdaj ta srednjeevropski prostor, če ga zaključimo, geografsko, kulturno, se torej zaključi s polsko literaturo, ki bom zdaj in prevajanjem iz polščine, ki bom skušal na kratko predstaviti, potem gremo na vzhod in jug. Prevajanje iz polske književnosti večer manj ima podobno tradicijo, torej časovno se ujema z ostalimi, v katerih smo sedaj slišali. Ima pa določene specifike, ki bi jih samo signaliziral. In prva je ta, da je med polskim in slovenskim kulturnim literarnim prostorom prišlo do neposrednega živega stika sred prve polovice 19. stoletja, ko smo s polsko Galicijo, kjer so bile polske kulturne ustanove, bili živeli v isti državi. Takrat so nastali neposrednji stiki in zanimivo je, da je bil izbor za prevajanje pravzaprav tisti utemeljen izključno na estetskih merilih, kaj bi prvi križanski začel prevajati
najvišjega poljskega romantičnega pesnika Mickiewicza je bil Prešeren. Ampak na našo nesrečo in žalost ga prevajal v nemščino. Kar kaže na zanimiv odnos in občutek, kot da smo Poljaki in Slovenci verjetno toliko nekak po neki identiteti blizu, da je naša dužnost, da predstavljamo najpomembnejše avtorje tujemu svetu, ki bi bil takrat svet nemškega jezika. No, kakorkoli že, Prešeren je s tem v bistvu nekak zablokiral prevajanje soneta Mickiewiczevega, zelo tako znanega, popularnega Resignacija. Že mi pove, da je to ta sonet Prešerno blizu. To je zablokiral tak ustrezen prevod v slovenščino, kajti ta nemški prevod je skoraj, bi lahko rekli, ne, ekvivalenten izbirniku. Potem je nastalo pa 14 slovenskih variant tega istega soneta. In za nobeno se ne da reči, da je ta zadnja. Toda ta čas je potem minil, torej romantika, očitno je, to je bil vmes Emil Koritko, Poljak je bil izgnan v Ljubljano in je bil neka živa zveza in je tudi Prešeren se pri Koritku učil poljščino. Torej ta čas se je pravzaprav iztekel, v realizmu je bilo, ni bilo več takih neposrednih stikov, ampak je bilo srednje žurišče Šenkevič. Šenkevičevi zgodovinski romani so bili tisti, s katerimi so se Slovenci identificirali in tam do konca Šenkevičevega ustvarjanja tistega intenzivnega pisanja serije zgodovinskih romanov, leta 1905-1906, pa potem do 10, koliko je še delo je popravljal, smo imeli prevedene vse njegove romane in to celo tako prevedene intenzivno, da je recimo roman Z ognjem in mečem išel istočasno v dveh različnih prevodih. Enega je šel v Ljubljani, v Novem mestu, dva različna prevajalca. Tu so navdušeni predgovori samouka prevajalca podravskega Miklavca, kmeta iz Pohorja, ki je tako vsako leto prinesel kakšna dva romana Zarožniku. In kadar je ta Zarožnik se kaj upiral, je pripeljal sabo še vseh nekog sedem otrok, ki jih je moral preživeti. No in se pravi, on je tam zavtušen in predgovor je rekel, dragi čitatelji Slovenci, spet roman, ne, ki kaže na svete zgodovinske čase našega bratskega naroda, s katerim se imamo radi, smo skupaj iz istih korenin, smo skoraj pravzaprav isti. Šenkevičeva vloga je to bila in Šenkeviča smo potem prevajali še vse do srede druge polovice 20. stoletja, ko so išla celo zbrana dela. Torej, cele generacije prevajalcev so se tudi vzgajali na Šenkeviču in to je pravzaprav zdaj ena začetek ene zgodbe, ki se nadaljuje, kajti poljska literatura je najmočnejša bila najprej v renesansi, ko še ruske sploh ni bilo. Češka je imela posebni situaciji živela, takrat zgubljala suverenost, Poljska je pa takrat doživljala zlati vek. In takrat imamo močno renesančno liriko, na to romantika, spet izrazito, specifična, izvirna romantika, ki je drugačna od angleške, nemške in ruske. Malo tisto specifiko romantični, ne, baronični junak se ne da spregledati, da je Poljak. In potem je pa modernizem. Modernizem v vseh fazah zlasti pa v prvi polovici 20. stoletja. To je pa tisti, ki bi utvoril za celo 20. stoletje, to je tisti, s katerega pridejo vsi. Tokovi v gledališču, teater absurda, ko pride z njega moderni roman, ko se močno odraža v uveljavljanju neke specifike poljskih tekstov z osrednjimi avtorji, ki se prebijajo to svetovno literaturo. In tu je zdaj seveda, kdaj bi bil ta čas, ko bi mi to spoznavali. To je čas takoj po drugi svetovni vojni.
Zdaj, po drugi svetovni vojni smo videli, kako je bilo razmerje že iz tega, kaj ste javno pokazali, kako smo s Čehi malo bili v takem pelagodju, torej do leta 80. Po drugi strani smo mi pa srečo, po drugi svetovni vojni, to nas zdaj tu zanima. 48. leta je bil informbiro, ko je Tito vrgel iz kabineta Stalinovega poslanika in je po informbiro potem in je potem seveda Stalin vrgel Tita in Jugoslavije iz tega bloka vzhodnega in se je Jugoslavija znašla v bistvu nekem posebnem statusu med vzhodom in zahodom. Ne? To je bilo na eni strani, je to vendar ustvarilo neko specifiko, tudi za kulturno življenje v Jugoslaviji, ki je bilo gotovo bolj odprto od teh, kaj teh mest pripada železna zaveza. Nam je bilo v vsejšnji meri prizanešeno socializmom, ki je nastajal v Sovjetski zvezi, na Slovaškem, na Češkem, na Poljskem. Tu skoraj ne najdemo prevodov takih pravih socialističnih romanov. Ne? Recimo imamo tam Vašilevsko, ki je Poljakinja, pa je pisala po rusko in je že pred 46. izide roman na dva, ne vem, Maurica, na primer, iz ruščine. Ampak po letu 48 je se ne pojavlja. Seveda, obenem pa se ne pojavljajo tudi tisti novi modernistični teksti, ki pa so tudi prepovedani, ker vzporedno nastaja poljska literatura kot češka, deloma slovaška, kot emigracija. In tista v emigraciji je pomenilo, je imela zaprta vrata domov, medtem ko med Jugoslavijo in temi državami se pa vendarle razmerja nekoliko spreminjajo, tako da neka lojalnost se je pričakovala, zlasti potem po spremembi v Sovjetski zvezi, po Hruščovu, ki je navezal stike. In pogledajte, konec 50-ih let, v 60-ih letih in 70-ih, ko tudi v teh državah nastajajo tako pomembna modernistična dela, v emigraciji pa nastajajo recimo najpomembnejše, kar se tiče poljskega modernizma, Bombrovič, na primer, Mrožek, dela Šulca, dela Stanislava Ignacija Petkeviča, ki ga igra v ameriških odrih, gledaliških odrih. Teh del se je pri nas verjetno zaradi neke lojalnosti zelo že navadno ne objavljajo. Prav tako ne objavljajo domačih disidentov, ki se v teh državah tudi že pojavljajo. Ne? Na Poljskem je teh veliko, recimo Andrzejewski, takrat, ko prekine on doma, Kregar, da so mi sicer ostane na Poljskem, ampak izdaja svoje knjige v Parizu, ga tudi ne bomo dobili pri nas. Ne? Kaj pa takrat pri nas izdajajo? To je zdaj zanimivo. Izdajajo klasiko in seveda poravnavamo vse dogove za nazaj. Imamo prevajalce, ki so celo življenje nekako posvetili prevajanju še na primer Mickiewicza, vlasti tistih avtorjev, ki so nagovarjali studence. Tudi tukaj smo zelo selekcionirali. Ne? Če je bil preveč mističen tam kak Slovacki, že čopno ni bil še prišel več noter. In ga je potrebno čisto novo odkrit, če le tem, to ne prijetno je, prvi je prevedel Norvida, ne? Ki so ga kot stoletja nekako na Poljskem res povlečevali kot odkritega takega postromantika. No in to se dogaja v vseh letih 80-ih in pa pridejo tudi realisti, ne? Realistični romani iz preloma 19-20 stoletja. Potem pa se pravzaprav, in v tem času moram pa reči, da so dve izjemi, in to je konec 50-ih let antologija poljske poezije 20. stoletja Lojzeta Krakarja. To je v bistvu še nepresežen izbor sodobne poljske poezije, seveda kot čase tam sredi 50-ih let. Lojzet Krakar je bil na študiji s ljubivanjem eno leto v Krakovu, nekaj leta 57 ali pa 58 in je potem leta 60 izdal antologijo. Na to zbirka 100 romanov, ki jo vejo izrazno cirk, tudi odpre malo možnosti za disidentske avtorje iz emigracije in tam je roman Vizu Lego Prodi in Ferdi Duke iz Šubnita 1973. No in to potem pa seveda vojna, realistična dela in vsi tisti avtorji, ki niso bili problematični
matični v svoji domovini na Poljskem. To je tam kar lepo število, jih izhaja. No in 90. leta so, leta, ko se poravnavajo nevrovi še iz modernizma, iz obdobja moderne, kot se je pripravljala mlada Poljska. Takrat Roska Štefanova, ki se je vse skozi posvetala romantiki, prevedla ljubilne modernistične pesnike, Sata Tuvima. No in potem se v 90. letih nekako zapomni ta dolg in po letu, druga polovica 90. in po letu 2000, po nastopu v bistvu že četrta generacija prevajalcev, ne, torej prva so tisti, ki so Šenkeviča, ob Šenkeviču se vzgajali, druga je tista, ki so sprejemali že tokove iz 30. let in pa predvsem realistična dela. Za romantiko je bila Roska Štefan, v prozi je bil France Vodnik, tudi avtor Slovarja. Na to prije tretja generacija, tu je kolega pokojni naš Tone Bretner, ki je tudi še nekaj za nazaj poravnaval, ampak je bil tudi sodobne avtorje. No, jaz sem tudi spadam k tej generaciji, ki sem nekako se ukvarjal z modernističnimi avtorji. Najstarejši od teh je bil Vitkevič z romanom Slovo jesenje in možnost za to pa je ponudila takrat Cankarjeva založba zbirka 20. stoletja. No in zdaj pride pa še naša generacija prevajalcev in tu med njimi imamo tudi v bistvu to srečo, da je prevajalka, ki jih poklicno ukvarja s prevajanjem in se posveča mlade poljske književnosti, to je Jako Nuk. In tu pa pride zdaj do tega počasi, smo dobili tudi avtore, ki so bili v 90. letih že priznani in živeči in ustvarjalni, to sta Vislava Šimborska, Nobelova nagrajenka iz leta 96 in še prejšnji Nobelov nagrajenec iz druge polovice 20. stoletja Česlav Miloš, ne, ki so bili 180. To zdaj je obenem nekakšna ambicija prevajalke Jane Unuk, da tu me počisti in da prinese Slovencem vse, kar je tu pomembnega in seveda tudi njej ustrezno nekako kot dobri povejalci z njej izbirajo nekaj po svojih merilih. Od tu dalje imamo potem še mlajše pesnika, zanimljika, filozofa Primoža Čučnika, Primož Čučnik, tudi prevaja iz poljščine, začel je hoditi na rektorat za nefilologijo in potem kot malo tudi po cele zbirke poezije, nekaj tudi svojo založbo tam, za katero je dobival dotacije iz evropskih skladov, uspešno podal nekaj mlajših avtorjev, kot so Šetinski, Vidman. No in potem zdaj, sedaj močne založbe, ne, to so manjše ali večje založbe, pa spretno pridobivajo sredstva za torej to v Evropski uniji se to posebej daje možnost za izdajanje in prevajanje med jeziki novih članic Evropske unije. Tako da, kot vidite, je to iz češčine povedala Dejana, nove, torej mlajših avtorjev, tako rekoč imamo zastopane vse generacije. In isto je sedaj iz poljske literature, v zadnjih petih letih so izšla dela trenutno najmočnejših predstavnikov do najmlajše generacije, to se pravi tiste, ki se je rodila na začetku 80 let. Tako tudi tak fenomen je bila na polskem jezik, ki je med pripravom na maturo napisal roman Poljsko-ruska vojna pod belo rdečo zastavo in z romanjem postal bestseller. Popolnoma prej neznana srednješolka, ki je potem se uveljavila, napisala še tri romane in od tega se zdaj že tretji prevajal za slovenščino pri najmlajši predstavnici generaciji prevajalcev. Torej vidite generacije avtorjev, obdobja in generacije prevajalcev, kontinuiteta, to je zelo pomembno. Pomembno pa se bi seveda tudi bilo, da se ustrezno ta literatura promovira. Včasih je človeku težko, da tako prazno padajo posamezni prevodi. Jaz, če se razim za tako bolečino, se mi zdi predvsem za Miloša. Ne? Zelo redko, da je Jana Unuk, na primer, je izdala lansko leto zbirko, pesniško zbirko Miloša iz 70-ih let, ki je dejansko vrhunec njegove poezije z naslovom Od sončnega vzhoda do njegovega zahoda. To je neka
do zadev vsak njo še ljubenske izkušnje, povedite njegove filozofije. No, če bi kaj obzazoril, bi predvsem še na avtorico, zdaj je srednjo avtorico, poljske literaturi, Olga Tokarčuk. Olga Tokarčuk je, da je tudi leto se dobila nagrado Milenica, je podala tudi Milano v Sloveniji, zato moram si imati že malo, malo všezi njeno ime. In pred tremi leti je šel roman Beguni. Beguni, to je tak značilni, modernistični poljski roman, kaže na sodobni subjekt v njegovo očekivanju v sodobnem svetu. In to je zdaj ta svet, v katerem živi konkretni, realni svet, ki jo mi poznamo in vidimo, je pravzaprav to nek današnji vrhunec, do katerega proza pride, ko komponira predstavljeni svet svojih junakov, v katerem razpoznavamo svoj položaj. Med drugim se dogaja del tega romana tudi na Visu, zraven so razne zgodbe, časovno odprta, tematsko odprta, obene pa zelo vezana na ta konkretni prostor. No, to bi jaz s tem zdaj zaključil in prosil, da čim prej podar svoj pregled zdajšem kolega Drago Bar. Moj prispevek je objavljen v tem zborniku v nekih 12 točkah. V 13 točkah, zato bom pač tukaj posredoval samo neke poglavitne misli.